Živijo, dragi moji. Nekaj mi piše tule. Ok, bomo dali takle. Ne bo danes takole. Da se še počakam, da se še malo naberete. Aha. Živijo. Se sliši, se vidi, malo mi napište. Opala. Evo. Živijo, Bogdan. Čakamo Nenada. Bogdan, napišeš, če se vidi, če se sliši, če je vse v redu. Hello, Nenad. Ćao. Čao, čao. Sad smo, me dobro vidite, ali nisam kriv? Ne, nisi. Možeš malo dole da staviš. U redu je. Sve je u redu. Sad smo jedan ispod drugog. Da, meni danas nije išlo ovako. Znaš, ne znam šta je bilo, jer onda skinemo dole i stavimo na YouTube i zato smo išli ovako. Ovo je super sada, da. Jer ja sam prošli put morao da krivim telefon i bili ste mi svi naopako. Tako da... Da, super je, ali nije za na YouTube, znaš, ali ja želim sve da stavim na YouTube. Tako da, ali danas nešto nije... Ti si danas lepa, mislim uvek si lepa, ali sad baš sijaš. A danas baš posebno, ne? Da. Sad čekamo malo, evo Bogdan je sa nama. Bogdan, pozdrav za Bogdana. Živio Bogdan. Mog učenika budućeg. Da, Bogdan se je tebi upisao u... I ja sam se upisala u treninge, da. Idemo zajedno sa Bogdanom. Tako je. Tako da privedemo ovaj pejat u Sloveniju. Tako je. Gledaj kako pas, kako kažete, da smrči. Moj pas. Ovako. A hrče. Kako kažete? Hrče. Hrče, da. Super. Evo, pa počinjemo, ok? Pa da, polako. Da. Možda je petak veče, možda su ljudi malo izašli u šetnju, u provod, ali dobro, nema veze, eto da se malo javimo. Da ih podsjetimo naravno na naše veliko predavanje, to ćeš ti ipak na vašem jeziku, možda me ne razumeju svi. Danas smo htjeli da pričamo o tome zašto ljudi teško donose odluke i zašto im je teško da naprave promene u životu. Samo malo da kažemo ko smo za one koje prvi put gledaju. Živijo, jaz sem Nataša Meznarič, predavateljica, mentorica, coachinja, avtorica programov za osebnostno rast. Moj gost tudi danes je pa Nenad Petković iz Beograda, vrhunski trener PEAT metode, učitelj PEAT metode in moja velika želja je, da pripeljem to metodo v Slovenijo, zato ker Nenad meni zelo za svojimi treningi pomaga iti v globino, pogledati, kaj me muči, kje je še moj izziv in to 1, 2, 3 rešma, to je res vrhunska metoda, ki zelo deluje. Danes bomo govorila o tem, zakaj se težko odločamo in zakaj ne moramo nekaj spremeniti v svojem življenju. In jaz bom dala kar besedo Nenadu, pa bo danes Nenad prvo povedal, pa bom jaz drugo. Tako da Nenad, izvoli, beseda je tvoja. Važi, hvala, da pozdravim sve. Baš bih sada samo još da dodam, pošto je Nataša rekla za PEAT metode, da i njoj pomažu i generalno brzo i to jeste glavna odlika ovih metoda, da rade brzo. Znači, nije potrebno godinama odlaziti na psihoterapije, kod psihoterapeuta i tako dalje, pošto dolaze meni ljudi koji su po 2 godine proveli na klasičnim onim psihoterapijama, razgovorima,
gde nisu rešili gotovo ništa. Tako da ova metoda je izuzetno brza. U tome je njena prednost glavna i moć, jer brzo rešava probleme. Što se tiče današnje teme, zašto se ljudi teško odlučuju na promene? Sve je opet stvar naših navika i sve je u našem egu, u našem umu. Naš ego nikako ne želi promene, ma koliko da mu je teško, ma koliko da patimo, ja to kažem, ljudi to zovu zona komfora, ali ja to zovem zona patnje, jer nikome nije komforno. Mi nismo zamišljeni da živimo kao drvo, da se ne pomeramo ceo život. Znači, život je sve, život su zapravo samo promene, konstantne promene. I ako želite rast, ako želite napredak, ako želite kvalitetan život sa svrhom, promene su ono što čini taj život. A ljudi se boje promene, zapravo imaju strah od nepoznatog. I to je jedan vrlo čest strah sa kojim ja radim sa ljudima. Strah od novog, strah od nepoznatog. Naš ego funkcioniše po programima, kao kompjuter. I kada nešto novo treba da se desi, ma koliko da je super, javlja se strah. Ljudi imaju strah i od uspeha, jer to je novo, takođe za neke. Znači, svaka promena je novo i zato sami sebe sabotiramo iz tog straha da napravimo promene u životu, da se ne pomerimo iz mesta, jer se bojimo nepoznatog. A upravo je cijela draž i lepota života u tom stalnom novom promenama. Promene su uvek dobre, ma kako da izgledaju, uvek su dobre i to je negde svrha zapravo, da idemo stalno napred, u novo, da istražujemo i da uživamo u tom putovanju. Okay, hvala. To je ono kako ja vidim, a ljudi se boje, zapravo imaju strah od novog, strah od promene. Da. Hvala. Zdaj bom še jaz, Nenad je povedal svoj pogled na to stvar, zakaj se težko odločimo za neke stvari, zakaj težko mogoče gremo na kakšno predavanje, na kako terapijo, zakaj težko začnemo meditirati, zakaj se nam zdi težko vizualizirati in tako naprej. Pa če že poskusimo, potem ne vztrajamo. Vztrajnost je pa ključ pri vsaki spremembi, dragi moji, vztrajnost. Se pravi, treba je v življenje vnesti novo navado. In tudi zdaj, če recimo kavo pijete vsak dan zjutraj, se nekaj časa to trenira, se nekaj časa vsako jutro spili kavico, da ste se to navadili, samo navada je vse skupaj. Enako je pa z meditacijo, vizualizacijo, predavanji, terapijami, karkoli v življenju. In jaz dosti delam tudi na sebi z tega vidika, da sem vsak dan boljša mamica in boljši starš. In zdaj vam bom povedala svoj uvid, kaj se je meni utrnalo, zakaj si ne upamo nekaj spremeniti v življenju, ali pa zakaj se težko odločimo, recimo za kako predavanje, recimo, zakaj se zdaj vi težko odločite za najino predavanje, če vse čutite, da je to super, da je okej, pa vas neki odzadje, en tak hudiček vam govori pol, ne, pa mogoče pa ne, pa kje bom zdaj dobil denar za to predavanje, pa imam male otroke, pa imam službo, pa utrujen bom, pa torek bom, pa petek je, mislim, pa o 5 je, pa v Ljubljani je, pa 100 000 nekih izgovorov vedno najdemo. In če bi poslušali tisti prvi svoj glasek, to je intuicija. Intuicija ti reče, pojdi, naredi, vse vam intuicija govori. In intuicijo prepoznate potem, da je brez čustev. Se pravi, en glasek vam nekaj reče in potem ni neprijetnega naboja od zadaj. Tako da vsak od nas ima to intuicijo. Ampak živijo Maja, živijo Katja, zdaj vam bom pa nekaj povedala. Se pravi, zakaj nas je tak strah, pa zakaj se toliko bojimo nekih korakov narediti v življenju. In zdaj dobro premislite. Ali pa malo pomislite, ko smo bili otroci.
A smo lahko bili žalostni, a nas je lahko bilo strah, ali smo lahko bili v nemoči, ali smo lahko bili v obupu, ali smo lahko bili jezni, res jezni, ko smo bili otroci. Ponovadi smo dobili pejt v svojo sobo, veliki fantki ne jokajo, zdaj si pa že toliko star, da ne smeš več jokati. Pa kaj se je še dogajalo? Se pravi, ko se mi nismo obnašali tako, da bi bilo našim staršem ok, da bi jim bili všečni, smo dobili kazen za svoje obnašanje. In v otroštvu je bilo to neuspeh za neuspehom v naši glavi, v naši podzavesti, v naših občutkih. Aha, če mi nekaj ne uspe, sem kaznovan. V šoli, recimo enke, dvojke, kao slaba ocena. Aha, dobil si slabo oceno, zato si kaznovan. Ne smeš ven, ne smeš pred blok, ne smeš pred hišo, ne smeš s prijatelji in smo bili kaznovani za naše neuspehe. In zato si mi zelo težko odločimo za nekaj v življenju, da bi nekaj spremenili, recimo ali neko podjetje odprli, ali šli na kako predavanje, ali stopili korak naprej, čeprav čutimo, da je to naša pot. Ravno zaradi tega, ker se nam je v otroštvu dogajalo, da smo bili kaznovani takrat, ko nam po mnenju staršev ali pa skrbnikov ali pa okolice nekaj ni uspelo in mi smo dobili kazen. In to je globoko v naši podzavesti in še zdaj mislimo, joj, kaj, če mi ne bo uspel, v podzavesti je pa občutek, potem bom kaznovan, bom slab, ne bom priden, ne bom ubogu, ne bom mi uspel in tak naprej. Druga stvar, ko jo pa želim danes izpostaviti, je pa ta, da tudi veseli nismo smeli biti. Ker ko smo recimo, ne vem, na ulici je igrala glasba in smo mi začeli kot 5, 6, 7, 8-letni, 10-letni otroci plesati in se veseliti. Ne, to se ne sme delati, na cesti ne smeš biti tako vesel, kaj bojo pa drugi rekli, vsi nas gledajo, pa smo se kdaj na glas smejali, ne, jaz se recimo zelo na glas smejim, pa spet, ja, kaj bojo pa drugi rekli, ne moreš se tako smejati, kaj si bojo pa mislili drugi in to so mnenja drugih, ko smo jih mi celo življenje v sebe nabirali in nekje v nas noter so in se skrivajo globoko v nas in zato si ne upamo izbruhniti, zato si ne upamo neke spremembe v življenju narediti in zato se težko odločimo in najdemo 100.000 izgovorov samo zato, da ne bi še enkrat v življenju bili kaznovani, pa da nam ne bi kdo rekel, da smo narobe, pa da ne bi kdo rekel, da preveč plešemo, pa da se preveč smejimo, pa da smo preveč fajni in zato se tako bojimo vseh teh sprememb v svojem življenju. In to je moj pogled, ker sem to raziskovala in vsaka pa zakaj se toliko res bojimo odločiti, zakaj nas je toliko strah, recimo tudi denar dati za neko stvar, ne? Pride nekaj 500 evrov in mi se bojimo, da ta denar ali pa 100 evrov ali pa 30 ali pa 40 in se to bojimo in je globoko v nas strah. Ja, kaj, če nam ne bo uspel, kaj, če nam ne bo? In mi točno vemo, da na podlagi tega strahu, na podlagi te frekvence ustvarjamo svoje življenje. A vam je v redu, Pikica, Dana, malo povejte, malo sem not padla in pol, ko not padem, kar ne neham. A je okej, a ste z nama? Malo pomahite, malo dajte srčkov, malo se zbudite. Kak ste kaj? Napišite malo, iz katerega kraja ste. Zdaj smo tu iz Beograda, iz Slovenije, Katarina živijo, Zdenka živijo. A naj jo slišite, a je v redu, a je razumljivo? Oj, Pikica, živijo, Petrca, živijo. Nenad, si me razumeo šta sam govorila? Ja sam sve razumeo i ja se potpuno sa tobom slažem. Da,
potpuno, to je sve ono što smo stekli u detinjstvu i to živimo, a odlična vest je da to može da se promeni. I kada to promenimo, prvo kada razumemo da ne postoji neuspeh u životu, postoji samo rezultat nečega što smo uradili. Znači, uradimo neku akciju i dobijemo neki rezultat. Taj rezultat može da nam se sviđa ili ne. I to je sve. Ako želimo novi, drugačiji rezultat, uradit ćemo nešto drugačije. Znači, ako nisi zadovoljan rezultatom koji si dobio, to ne znači da je to bio neuspeh. To je bio samo takav rezultat. Ako želiš drugačiji, uradi drugačije. To je što se tiče ovako mentalnog nivoa, svesnog nivoa. A sad, ta podsvesna uverenja koja nosimo iz detinjstva isto mogu da se promene. Naravno da mogu. Pa ja sam vam živi primjer. Znači, ja ne znam da li neki čovjek imao više zabrana u životu od mene. Znači, katastrofa. Sve to sam uspeo kod sebe da rešim. Znači, kada vi osvestite, na primjer, kroz ove 5 metode i procese koje radim sa vama, da je to samo nešto u što ste vi poverovali kao dete, a da to uopšte nije istina, automatski se sve menja. Znači, stvarno, ono, kad se vratite, kad shvatite, Bože, ali to je bilo pre 30-40 godina, pa to uopšte više nije istina za mene. Automatski se sve menja. Tako da, odlična vest je da to možete da promenite i ovo je isto, kažem, što sam rekao, najvažnije da razumete da ne postoji neuspeh u životu. Svaki neuspeh koga vi vidite kao neuspeh samo je rezultat nečega što ste uradili, koji vam se ne sviđa. Ali to ne znači da ste neuspešni. Ceo život su samo iskustva. Znači, jedino u životu neće uspeti onaj koji nikad nije pokušao. To je siguran neuspeh. Eto, garantovan neuspeh onome ko nikad ne pokuša da izađe iz svoje zone komfora, da napravi taj iskorak i da, neće biti lako uvek. Neće, bit će teško nekad, borit ćete se sami sa sobom. Jednostavno, nije lako jer ste ceo život navikli da živite u jednoj kutiji i sad odjednom vidite da postoji neki svet van i vi sad treba da idete u to. Naravno da nije lako, ali hrabrost nije da vi ne osjećate strah, nego da idete uprkos strahu. A naravno, možete i da se tog straha oslobodite i da stvarno onako i donosite odluke za svoj život i pravite promene, potpuno da budete sa tim super, da se super osjećate, jer kažem, ja sam, evo dokaz, ja sada prosto jedva čekam neke promene i stalno čekam i želim neke nove promene. Tako da, eto, moguće je stvarno. Ali kad to radiš, akciju za akciju i korak za korakom, onda je sve lakše, Nenade, ne? Onda se ništa više ne bojiš, ideš, slušaš intuiciju, slušaš šta ti, ne znam, srce govori, šta ti duša govori i ideš i ništa više se ne bojiš. Pa tako je, ali ljudi prave u glavi sebi već pre nego što nešto i urade, oni već zamišljaju kako će to da bude možda loše ili jao, upravo zbog ovoga što si ti rekla, iz tih uverenja iz detinjstva, ne smem da pogrešim, ne smem, bit ću kažnjen i tako dalje. Nema potrebe prvo razmišljati toliko unapred. Dovoljno je za sledeći korak samo da ti znaš kako ćeš. Ne moraš ti da znaš kako ćeš stići do kraja tog puta. Nije tvoje. Život te vodi, Bog te vodi, kogod. Znači ti samo radi korak po korak. Sam će se put otvarati, ali je glavno tvoja odluka. Znači, tvoja odluka je zakon u tvom životu. Nema drugih ljudi, nema ničega. Ono što ti odlučiš za svoj život, to je tvoja istina i to ćeš živeti. Ali je važno da ti to odlučiš. A dok god stojiš i plašiš se i ne donosiš odluke, što kaže Nataša, ne, da li ja idem na to predavanje, a znam da a osjećaš u sebi da je to za tebe, ali ti govori, ma daj, šta ćeš ti tamo, pa možda ćeš se nešto osramotiti, pa možda ćeš, ko zna šta sve, to samo učutkate i lepo se javite i dođete na predavanje naše i vidite šta znači transformacija.
bi rekla, da nesvjesno, ja na slovenskom ti razumeš. Razumem, da. Pravi, nezavedno, se pravi, sploh se ne zavedamo, da nezavedno vse čas vizualiziramo. Se pravi, tako je Nenad rekel, mi si zamislimo neko situacijo, kako bo izgledala, ko se odločimo za nek korak. Zdaj pa, ali je ta situacija iz strahu, iz poguma, iz ljubezni, iz česarkoli, tak je pol tudi rezultat, dragi moji. In zavedite se, jaz skozi govorim, vizualizirajte željeno življenje. Zakaj? Ker ko mi vizualiziramo, smo v trenutku zdaj. In v trenutku zdaj občutimo prijetne občutke, če vizualiziramo to, kar si v življenju želimo. In edino, kar je resnično, je trenutek zdaj. In s pomočjo vizualizacije se vi v trenutku zdaj super, ok, fantastično počutite. In ko si zamislite, ne vem, jaz bom šla pa zdaj v novo službo, ali pa ne vem kaj, in si delate neke prepreke, neke blokade v glavi, vi ves čas vizualizirate ta vaš rezultat. In s pomočjo vizualizacije je res metoda, ko vam lahko zelo pomaga. Pa še nekaj pomembnega se mi je utrnilo. Se pravi, če želite poslušati radio Aktual, na pamet zdaj govorim, je na frekvenci 106,5 Hz. Če želite poslušati Radio Fantasy, je recimo na frekvenci 87,8, zmišljujem si, hercov. Če želite, dobro me zdaj poslušajte, v življenje pritegnati stvari, ki si jih želite, se rabite vi uravnati, naštimati sami sebe na tisto frekvenco, kot je frekvenca recimo novega partnerja, denarja, nove hiše, novega avtomobila, česarkoli. Se pravi, vi rabite priti na to frekvenco, ki ima določene herce. In bolj boste dvigovali vašo vibracijo s pomočjo korakov, metod, terapij, česarkoli, prej boste vi naštelani na tisto frekvenco, kjer je vaša želja že uresničena. In kako mislite, da bi bilo naše življenje, Nenad, isto pitam tebe, kako mislite, da bi bilo naše življenje, če bi nam kot otrokom, ko smo bili 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 let stari, govorili, uspelo ti bo, bravo, ponosna sem na te, rada te imam, kako se danes počutiš, v redu je, tudi če si padel, tudi če si dobil enko, tudi vse je v redu, bomo zrihtali, gremo naprej, poiščemo rešitev, za vsak izziv, za vsak problem obstaja 5 rešitev. Kako bi bilo naše življenje danes, če bi nam vsak dan povedali, da smo lepi, da smo vredni, da smo čudež na zemlji? Kako bi bilo naše življenje, če bi nas vsak dan starši objeli, pa nam povedali, da nas imajo radi, pa da so ponosni na nas? Kako mislite, da bi bilo naše življenje? Ne bi imeli strahov, ne bi imeli blokad, pa če bi naše starše gledali, da so si upali v življenju nekaj narediti. In samo živimo to, kar smo videli, kar smo gledali. In s tem namenom, z Nenadom 19. marca, ob 5. popoldne v Ljubljani, organiziramo fantastično predavanje, fantastično, transformativno, ki vas bo peljalo v vas same. Delali bomo vaje, delali bomo, veliko bo praktičnega dela. Jaz si že zdaj to vpišem, kar se mi čez dan utrne. In vas res prijazno vabim, da se nama pridružite, ker bo res super fantastično predavanje. In jaz več kot to vam, ne vem, kaj vam naj rečem, ne vem. Ampak mogoče od danes naprej, vse podatke o predavanju bom dala nad ta video in pod video v komentarje. Imate tudi lepo vse napisano, kliknete gor, se vam odpre, vam piše vse o predavanju, kje bo, kdaj bo, o čem bomo govorili, o čem ne bomo govorili, za koga je zaželjeno, da pride, za koga ni in tako naprej. Se pravi, predavanje sigurno ni za ljudi, ko ne želite čisto nas spremeniti v vašem življenju. Pa ko vam je škoda nekaj časa, denarja, energije
vložiti v vašo spremembo. Pol to ni za vas, pol ne hoditi, res, ker je čist brez veze. In pridite pa tisti, ko hočete nekaj več v življenju, ko hočete biti bolj srečni, še bolj radostni, ko hočete najti svojo pot, svoje poslanstvo, sami sebe, ko pridite tisti, ko bi radi res začutili, da ste lepi, da ste vredni, ko bi se radi naučili, kaj to pomeni rad imeti sam sebe, spoštovati sam sebe, ceniti sam sebe. In Nenad in jaz smo prehodila trnovo pot, da smo tukaj, ko smo. Trnovo. Mene, tisti, ko poznate, veste, da sem imela zelo na rekovajih težke življenjske izkušnje, travme. Vse to sem pretransformirala, zato da lahko danes pomagam vam. In Nenad, da se slažeš, kak bi bil naš život, kak bi svaki dan ti neko rekao, lijep si. Ja sam bukvalno prepoznao rečenice koje ja sada govorim svom detetu i ako sam zbog nečega zahvalan tom svom putu ličnog razvoja i te neke svoje svesnosti sada, makar da to uspem da budem njemu podrška koju ja nisam imao, kao ni uglavnom niko od nas, ja sam onda uspeo. Znači, ako samo to mi donese taj moj razvoj, duhovni razvoj, svesnost i tako dalje. I baš sam jučer razmišljao o tome koliko sam ponosan na sebe, šta sam sve prošao prethodnih 10 godina, da bih bio danas ovakva osoba. Znači, od kakve osobe sam postao ovakva osoba. Vredelo je svake suze, svake patnje, svake bede, svakog siromaštva. Vredelo je, zaista je vredelo. I svi to možete, zaista možete. I ja stvarno jedva čekam 19. da vam i uživo prenesem, siguran sam da ćete osjetiti zaista istinu, svoju istinu i da ćete onda nakon toga i doneti prave odluke i krenuti napred bez straha. Ako i bude straha, tu smo Nataša i ja da vam pomognemo, da ga se oslobodite. Da. Ja, Nenad res dosega vrhunske rezultate s to PEAT metodo. Jaz dosegam vrhunske rezultate v programu Pot do sreče in notranjega miru, katerega sem avtorica, ampak za ljudi, ko so res pripravljeni nekaj narediti, dragi moji, tu je disciplina, tu je vztrajnost, tu je potrpežljivost. Vi mislite, zdaj bom pa jaz eno knjigo prebral, pa 5 predavanj poslušal, ne vem, na YouTubeu, ne vem, na mojem kanalu Planet ljubezni in življenje bo in sploh. Ne, to je tek na dolge proge, to je maraton, dragi moji. To je dok smo živi. Da. To je dok smo živi, ali to vama postane, kada već vidite prve rezultate i prve promjene, vi onda više nema, vi onda jedva čekate da idete dalje. Jedva čekate, to vas onda samo nosi. I to je put koji traje dok smo živi. I to i jeste poenta. Mislim, nema kraja, nema neke krajnjeg cilja, krajnje tačke. Jednostavno, rad na sebi i svesnost i srećen život, to se gradi dok god smo živi. Izvini što sam... Če ima kdo kako vprašanje, napišite ga tudi spodaj, bom z Nenadom odgovorila. Jaz se še vračam malo na frekvenco, na vibracijo in sicer v tem smislu, otišlo je. Gde treba, nije ni važno. Najlakše će postići vibraciju, mislim, naravno, to i ti znaš, putem osjećaja. Znači, emocije su ti... Vratila se, da. Se pravi, gledajte, zdaj, če ste vi jezni, jaz upam, da veste za zakon privlačnosti. Če ne veste, si preberite vse, kar na to temo piše. Se pravi, to je zakon. Tako je sila, pa tako je, ne vem, dan pa noč, pa tako je topel pa mrzl, tako obstaja zakon privlačnosti. In ravno s to našo frekvenco privlačimo v življenje točno to, kar oddajamo. Se pravi, če sem jaz večino časa jezna, sem v frekvenciji, v vibraciji jeze. In privlačim v svoje življenje še več dogodkov, še več situacij, v katerih se bom lahko jezila. Dobro me
poslušajte. Če jaz vadim hvaležnost zavestno in sem večino časa v hvaležnosti, ki ima 900 hercov in je najbližje božanstvu, bom jaz v svoje življenje pritegnala še več stvari, ljudi, dogodkov, situacij, za katere bom lahko hvaležna. Se pravi, prvi korak v življenju je sprejemanje odgovornosti. Za vse, kar živim, za vse, kar se mi izven mene dogaja, sem odgovorna sama. Ok, to je prvi korak. In na podlagi tega lahko pol zavestno začnemo življenje spreminjati v smer, ki si jo želimo. Ok, in o tem bomo poglobljeno veliko več govorila z Nenadom na predavanju 19.3. v Ljubljani ob 5. popoldan. Prijave na predavanje so obvezne, zato ker imamo omejeno število mest. Hitro se prijavite, zato ker si s tem zagotovite vaše mesto, ker 1, 2, 3 bo polno in vam res svetujem, da se čim prej prijavite, da ne ostanete brez tega. Se pravi, to se gre za ceno, 2 kino vstopnic, boste 3 ure z nama in doživeli boste vrhunsko pretransformacijo. Se pravi, vrnitev v zavest, vrnili se boste v zavest, nikoli več ne boste enaki. Ko boste odšli iz predavanja, vam 100% lahko trdim, da se bo vaše življenje spremenilo, sigurno. Tako da res prijazno vabljeni. To je danes iz moje strani. Včeraj sem cel dan jabolke rezala, tako da sem danes malo utrujena. Danes sem tekala cel dan. Imamo jedno pitanje, samo Dana Petković, moja prezimenjakinja. Pita kako da izbacim strah iz sebe. Strah i bilo koja druga neprijatna emocija može da se reši na različite načine. Najvažnija stvar je da se ne potiskuju emocije, nego da prihvatiš, da osjećaš to što osjećaš. Samim tim će već biti mnogo lakše, a ako želiš zaista da se oslobodiš straha i drugih neprijatnih emocija, PEAT metode su ti nešto što je meni lično donelo najbolji efekat i najbolji rezultat. Nataši također, ona ima iskustva sa tim i još mnogim ljudima. Tako da ako želiš, ako si raspoložena da se oslobodiš, slobodno možeš da mi pišeš ili ovdje na Facebooku ili na mail povratakuzvesnost@gmail.com, TikTok, Instagram, YouTube, znači svuda. Tako da slobodno. Možeš se osloboditi, što je najvažnije da znaš, možeš. Svake emocije se možeš osloboditi koje ti ne prija. Super. Eto. Evo, to bi ja za danas, ako se slažeš. Da. Vsi prijazno vabljeni zdaj na moj YouTube kanal Planet Ljubezni. Čaka vas nov video, fantastičen video. Sem že pozabila, kaj sem govorila. Drugače pa vsi podatki o Nenadu, da mu lahko pišete, da bi se vključili v njegovo grupo, kjer trenirajo PEAT metodo, ali na seanse z njim, se pravi, da boste šli v globino, da boste kaj rešili, bojo tu nad videom in se prijavite, pišite mu na mail ali pa v Messenger, kakor želite. Da se, dragi moji, da se, boste videli, na predavanju bojo tudi ljudje, ko so v mojem programu in vam bojo iz prve roke povedali, kakšne spremembe so doživeli v življenju, kakšne spremembe doživljajo. Jaz vam iz prve roke povem, da se mi je življenje res spremenilo, odkar z Nenadom delam, tako da na vas pa je, kako se boste odločili. Imejte radi sebe, lepo se imejte, želim vam lep vikend. Mi praznujemo v nedeljo Nežin rojsten dan, danes Jakobovga. Ja, danes ima moj sin 23 godina. Jao, pa srećen mu rođendan. Jakob. Bravo. V nedelju ima Neža, tako da bravo. Oba smo pravili u isto vrijeme. Bravo. Divno, ovo je znači rođendanski vikend. Da. Bravo, uživajte. Pojedite malo torte iza nas, pošto smo mi na režimu ishrane, pa ne smemo slatkiše. Da. Nenad je šel pred predavanjem za v Ljubljano na neko dieto, jaz pa vsak dan več jem. Teretana dijeta.
Super, super. Eto. Ništa, ovaj live ostaje na tvom profilu. Ko je možda propustio ili nije čuo odgovor ili nešto, može da pogleda na profilu kod Nataše i to je to. Podelite video med ljudi, ko mislite, da jim bo prav prišel, ko jih imate radi, ko bi jim radi pomagalo v življenju, pa se vidimo 19.3.2024 ob 5. popoldne v Ljubljani. Čau, čau. Čau, Nenade. Čau, Nataša. Čau.